Gospod Lučar, vi nas večkrat opozarjate, zdaj ste začeli z odsotnostjo nekih strokovnih, akademskih mnenj. Danes, verjetno pozdrav temu večeru, je v Delu izšel vaš zapis, kjer ste se spraševali o svobodi poslanca. Znano je, da poleg tega, da opozarjate na odsotnost nekih akademskih stališč in javne akademske sfere, so tudi vaše besede zapisane v tej knjigi, nimamo vodstvene elite, ki bi se oblikovala skozi čas in prevzela vlogo in strukturo, ki pritiče moderni družbi. Vaša teza vse skozi je, da se nam vse slabosti, tako v strankarskem sistemu, kot pri vodstvenih elitah, vlečejo še iz prejšnjih totalitarnih režimov in sistemov. Pač pravite, to je stvar generacij, da se bodo ti vzorci spremenili. Pa me zanima, glede na to, da ste v javnosti večkrat povedali, da ste bili oster nasprotnik kakršnihkoli ilustracijskih poskusov, ali kdaj pomislite, da je odsotnost ilustracije pri nas tudi delen razlog za vzorce, za katere vi pravite, da se nam v vseh segmentih vlečejo še iz prejšnjega sistema? Jaz zdaj ne vem, na kaj ciljate s problemom ilustracije. Ne? Jaz sem bil odločno proti... Jaz sem bil odločno proti ilustraciji in sem tudi še danes. Ne? Imamo tudi, če se lahko sporejam, sklicujem na velike osebnosti, ki so bili recimo, v podobnem položaju, recimo na Poljskem. Mihnik, ne, je bil odločen nasprotnik ilustracije in je tudi še danes ostal. Mislim, da je to pravzaprav pri nas ne razlog tega zasuka, tako drugačno sam, da nismo imeli ilustracije, ne, ampak mislim, da je to za nas velika sreča in pozitiven trend, ki nas je odvrnil od tega, da bi iskali grešnega kozla. Problem pa pri nas je v tem, da nismo imeli ne ilustracijo. Mi nismo imeli nobene jasne predstave, kaj pa zapravo hočemo svoje državo narediti. Prvič, še danes govorimo o tem, ne, da smo leta 1991 ustanovili novo državo. Sej ni res. Mi smo to državo že imeli. Sam ta država je bila protidemokratična in privezana na en voz, ki nas je vlekel v drugo smer. Dejansko smo pravzaprav, kar smo mi naredili, ni bila ustanovitev nove države, ampak je v bistvu bila samo poskus, demokratizacije obstoječe države, in odklopitev te države od jugoslovanskega vlaka, če smete tako reči. To je bila velika stvar, ne? Ampak je pa se to premalo za to, da ti ustaniš svojo državo, zelo da ji daš dejansko pravo vsebino. V resnici, da to govorimo o tem, da je naša država, kaj s tem rezultat stoletnih sanj in tako naprej. Če pogledate našo memoarno literaturo, ne, iz predprejšnjega stoletja, in to javnih delavcev, ne, ali pa pisev, ki so nesporno bili za slovenstvo, ne, niti enega primera ne bo se dobil, da je zahteval vlastno državo. Izven okvira Avstrije, se pravi. Po prvem razlo, tudi vzamete, recimo, zadnjega politika še okrepne, recimo, ne, jaz sem na nov zadešel prebrati njegove spomine, ne, ni govora o tem, da bi sploh omenil idejo o lastni državi. Zato mi prviš, ideja o lastni državi nismo imeli. Tudi domet naših stremljenj ni šel za lastno državo, ker se nam zdi nekaj popolnoma nemogočega. In o lastni državi nismo sanjali skoraj do zadnjega dne. Nismo zahtevali, imamo želji demokratizirati to državo in jo relativno
osamosvojit. Čeprav ni še zmeni bilo do zadnjega trenutka jasno, a ne bo to del konfederacije jugoslovanske ali del neke jugoslovanske državne tvorbe, nismo niti vedeli točno kakšno ime ne bi dal. Torej, skratka, in kar je bistveno, jaz mislim, za nas, da skrat zdaj govorimo o tem, kje smo mi napako naredili in v čem je bila napaka, da smo prišli v sedanji položaj. Meni se zmeri bolj vsiljuje, italijansko zmeri bolj mi prihaja v spredje dejstvo, ne da smo mi kaj narobo naredili. Naša napaka velika je bila, da je tistega, kar nismo naredili, to je bilo za nas vzhodno. Ker, povedite, mi smo prvič izhajali iz strukture države, s katero smo imeli opravka. To je bila Socialistična republika Slovenija, da bi imela sicer oblike, določene oblike državnosti v okviru jugoslovanskega, v jugoslovanskem okviru, ampak je to vendarle država z velikimi pomankljivostmi. In mi nismo leta 1991 ustanovili nove države. Mi smo ohranili dotedanjo državo in tudi deklaracija o samostojnosti in neodvisnosti. Ne govori o tem, da ustanovimo novo državo, ampak da hočemo to državo demokratizirati in samosvojiti. To sta bistvene razlike.